Lepo zdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji domačega nogometa z koprske Bonifike, z obale, kjer je vselej prijetno. Če je pred nami še nogometni obračun ekip zgornjega doma prvenstvene lestvice, potem je seveda še toliko bolj prijetno. Koper in Bravo se bosta danes pomerila. Koper, ki je trenutno na drugem mestu prvenstvene lestvice, in Bravo, ki zaključuje vsaj za zdaj. Do tega srečanja seveda standarden Matej Palčič. Šele drugo srečanje v tej sezoni, na katerem Palčič ne igra, pa strelja z razdalje. Maružin pritiskal na Golubovića, Osuđi je lepo žogo zdaj spustil Vešnerju Tičiću. Osuđi je krenil nasprotnikov kazenski prostor, toda Tičić proti Perisu, Peris z levico, vsi vemo, kako nevaren je Kekim Peris. Prav Maružin je prepustil svoje mesto Pajdetu na začetku tega drugega polčasa. Kramarić, lepo je žogo sprejel Martin Kramarić, Kurtović išče Kavčiča, to so zdaj trenutki, ko Bravo poizkuša. Kavčić s podajo pred vrata, še lahko nevarno, Kurtović strelja, uspeli so blokirati Koprčani, Rajčević je bil na pravem mestu. Tretji kot na tem srečanju, priložnost za Koper, ostaja nič proti nič. Zoran Zeljković, nasprotnik, vam danes ni sprožil strela v okvir vrat. Priigral si je sicer po protinapadu eno priložnost v prvem polčasu, verjetno z igro v obrambi ste lahko zadovoljni, kaj pa v napadu nekako se je zdelo, da ste danes premalo konkretni, premalo razpoloženi spredaj? Ja, res je, imeli smo kar nekaj težav, bili smo malo površni v tem pasu, sprejemu, malo tudi iskreno do igrišča, ampak največ do nas in pač to bomo mogli popraviti. Ja, in zdaj vas seveda čaka pred reprezentančnim premorom še ena tekma, še ena doma. Prihaja Aluminij, ki kaže vendarle precej bolj ambiciozne predstave v zadnjem obdobju. Kako boste pripravili fante, kakšen bo vaš načrt? Ma tako, ko vsako tekmo se ste videli, da prejšnjo tekmo bi lahko tudi Aluminij zmagal Maribora, se pravi v naši ligi težko rečemo, da je kdo favorit. Vedno ponavljam, da gremo iz tekmo v tekmo in tako moramo razmišljati do konca. Dejan Grabič, na koncu točka, ko sva govorila pred tekmo, ste dejali, da boste igrali na zmago, ampak danes ni bilo ne strela v okvir vrat, ne nekih pretirano nevarnih akcij. Je bil vendarle osnovni načrt Brava danes bolj ne izgubiti, kot pa iti karkoli tvegano po zmago na današnji tekmi? Ne, ni res. Naše tveganje, ki smo ga spremljali, je bilo vidno v prvem polčasu. Se pravi, da smo imeli linijo visoko in poskušali z visokim presingom, cel polčas. Potem pa po osvojeni žogi je bil pa naš načrt čim hitreje igrati proti naprej. In to je bila stvar, v kateri nismo bili dobri. Ampak kljub temu smo iz ene take situacije prišli v čisto situacijo za zadetek Memiča. Mislim, da take priložnosti ni bilo na tekmi, več na katerikoli strani. Potem pa nas je Koper v drugem polčasu prisilil, da smo se morali braniti malo niže, se pravi, smo imeli vseeno več prostora za njihovim hrtom, ampak en od glavnih problemov je bil, da nismo napadali globine, tako kot ponovadi. In tu je grenak priokus, ker smo prepričani, da bi lahko to tekmo zmagali, če bi bili v tem dobri. Opravičili ste nekako sloves ekipe, ki je prejela največ oziroma najmanj zadetkov in ima najtrdnejšo obrambo, ampak boste v petek, ko vas čaka nova tekma z Radomljani, nekako bolj ambiciozni v napadu, saj poskušali biti? Mi smo zelo ambiciozni v napadu, ne razumem popolnoma tega vprašanja. Vsakič imaš načrt, kako boš zmagal. Nasproti pa stoji druga ekipa, ki ima nekakšne lastnosti, boljše, nekatere slabše. Noben ne gre v tekmo zato, da bo igral neodločeno. Jaz sem vam prej razložil, kaj je bil razlog, da mi nismo prihajali v situacije in te situacije bomo popravljali. Zdaj pa bo pa to čisto druga tekma, ker so Radomlje drugačen nasprotnik in bomo videli, kako se bo to razpletalo. Filip Cukjati, čestitke bom dejal za vaš debi. Tale tekma bo glede na prikazano sicer strani igre same šla verjetno hitro v pozabo, vi pa si jo boste verjetno zapomnili za vse življenje, kaj ne? Tako je, še enkrat pozdravljeni. Sem zelo vesel ob tem debiju v prvi ligi.
Se mi zdi, da neki smo udelali, ni bilo veliko igre. Se mi zdi usvojena točka, dober, samo še naprej, na prvo mesto. Kakšni so bili danes vaši občutki? Ste tudi sebi dokazali, da že lahko zaigrate vsaj tu in tam na tej največji nogometni slovenski sceni? Ja, prvo sem ponosen, da mi je to ratal. Še posebej zahvaljujem soigralcem in trenerju, ko so mi dali zaupanje. Koprčanom pa vam nekako ne steče, predvsem doma. Še vedno se trudite doma priti do vseh treh točk. Tudi danes ni šlo, nekaj ste poizkušali, ampak enostavno premalo nevarnih akcij. Ja, malo težko. Bravo si zaprl. Pač ni šlo. Upamo, da bo naslednjič boljši. Matija Kavčič, osnovno nalogo ste izpolnili, zadetka v Kopru niste dobili, pa tudi dali ga niste. Kako ste na koncu zadovoljni s to delitvijo točk? Mi s to točko moramo biti zadovoljni. Vemo, da v Kopru je težko igrati, Koper je odlična ekipa. Mi smo svoj cilj, bom rekel, izpolnili. Želeli smo si obdržati čisto mrežo, nismo želeli prejeti zadetka in to nam je uspelo. In zdaj pred reprezentančnim premorom še ena tekma, že v petek, Radomlje. Ja, vsaka tekma je izjemno pomembna. Vidimo, da tle v prvi ligi ni lahkih tekem. Radomlje so prav tako odlična ekipa. Zelo so igralna in mogli bomo biti na svojih 100%, če bomo hoteli kakšno točko vzeti.